Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Dobro jutro, dobrodošli v današnji svetovalnici. Z nami bo Nina Zupančič, ki ustvarja pod imenom Ninka. Ustvarjanje keramike bo to jutro v ospredju in, dragi poslušalci, vabljeni ste, da z nami podelite tudi svoje izkušnje, če se ukvarjate s čim podobnim ali pa gosti zastavite kakšno vprašanje, ki se vam poraja na to temo. Zavrtite 01 512 10 00 in dobrodošli v studiu z nami. Kako ustvarjamo z glino, kako izdelke vzdržujemo in kako blagodejno je to vrstno ustvarjanje, kaj nam lahko ponudi in kaj je ponudilo in še ponuja današnji gosti, pa bo povedala kar sama. Nina Zupančič, dobrodošli. Dobro jutro, Maja, dobro jutro, poslušalci. Povejte, kaj vas je navdušilo nad ustvarjanjem z glino? Kaj me je navdušilo? V bistvu... Navdušila me glina sama. Moji začetki pravzaprav sploh niso keramični, ampak po izobrazbi sem komunikologinja. Moja prva pot se je začela v bistvu v oglaševanju in po rojstvu moje hčerke sem se odločila, da ostanem doma. Da skrbim za družino, gospodinstvo in za otroka. V tistem času sem v bistvu se srečala prvič z glino pri izjemni umetnici gospe Ines Kovačič, v kateri sem hodila na delavnice. In takoj ob stiku z glino sem začutila, da je to moje življenje, ne? Da je glina tista, ki me pomirja, ki mi odpušča, skratka, glino lahko gneteš, pa če ti ni všeč, kar narediš, lahko spet narediš kepo in znova, tako da začutila sem, da je to nekaj, kar želim v življenju početi, ne? V primerjavi z oglaševanjem je bilo to sproščujoče in polno drugega življenja. Ne? Torej, niste samoukinja? Ne. Povsem? Povsem ne. Načeloma bi lahko rekli tudi, da sem, ker v bistvu predtem se nikoli nisem še srečala z glino. Ines me je popeljala pač v ta svet. Sem pa že pri njej, tudi ona je to sama potem ugotovila, našla te barve, ne, ki so mogoče za slovensko področje keramično mogoče malo nenavadne. Tudi ona v delavnici ni imela tako širokega izbora barv in je takoj v bistvu pri meni začutila to, da se rada igram z barvami in da glini sami keramiki dodajam še eno dodatno življenje ravno s temi barvami, a ne? Ki tudi meni veliko pomenijo, ne? In si ne predstavljam samo gline brez barv, a ne? Ja, pisan je vaš svet izdelkov in vaši kompleti, do tja še prideva, ampak najprej me pa mogoče zanima ta pot, kako od gline pridete do keramike, kakšni so postopki? V bistvu glino najprej potrebno zgnesti, a ne? In, kaj pa morda, kje pa dobite to surovino? Glina se načeloma lahko dobi povsod, ne? Lahko bi šla tudi v gozd, iskala različne gline, tudi to počnejo, a ne? Ampak zame je to pač prezahtevno v tem mojem procesu, a ne? Je pa zelo zanimivo seveda, ne? Tudi iskanje teh glin, pa potem preizkušanje glin, pa tako naprej. Jaz glino kupim, glina je že pakirana, to je naravna glina, potem to glino vrečo odpreš, mora biti
vakumsko zaprta, ne, ker glina je, glina se suši, ne, in če je pretrda, potem seveda težko karkoli naredimo, ne. Potem pač glino gnetemo, ravno zaradi tega, da grejo iz gline vsi mehurčki zrak ven, ker drugače ob vrtenju, rečemo take šalčke ali pa sklede, prvič zelo težko to scentriramo, drugič pa nastanejo mehurčki, ki lahko med peko tudi počijo in nastane zareza, ne. Skratka, glino zgnetemo, zdaj več načinov je tudi ustvarjanja z glino. Kaj pa pomeni to, kar ste rekli, da centrirate? No, to pa sledi v nadaljevanju. To centriranje v bistvu, to je tehnika pač vrtenja. Tudi doma imam pač vrteno. Na vrtenu delam pretežno šalce, tudi sklede, vaze, ki so meni zelo ljube. Skratka, kepo postavimo na sredino vrtena in zelo pomembno je, da je kepa, da jo z rokami zelo dobro centriramo. To pomeni, da je čisto na sredi vrtena, a ne, in potem lahko šele ustvarjamo in dvigujemo, oblike delamo in tako naprej, a ne. Ker če glina ni centrirana, a ne, potem zelo težko pač dvigujemo, a ne, ustvarjamo. No, potem, ko rečemo šalco zvrtimo na vrtenu, šalca še ni čisto podobna sama sebi, končni obliki, in se postavi na primerno mesto, pač kjer ni prevroče, ni prehladno, ni vetrov, a ne, pač da se posuši. Drugi dan potem stružem. To pomeni, da z raznimi pripomočki prav tako na vrtenu dodajam šalci obliko. Odvečno postružim iz šalce, a ne, odvečno glino. Ko to naredim, šalco potem šalci dodam ročajček, ker meni se zdi ročajček pač en tak zanimiv karakter, ki v bistvu šalci da neko dodano vrednost oziroma jo naredi karakterno, a ne. V mojem primeru so taki mečkani ročajčki bolj za dekoracijo kot za resnično uporabo, ampak pač tako jaz vidim te moje šalce. In potem sledi barvanje. Pobarvam šalco v tistem trenutku tako, kot se počutim, a ne. Včasih so barve rumene, modre, optimistične, vesele. Včasih pa tudi, a ne, nismo vedno veseli in vzhičeni in zadovoljni. Je tudi kdaj žalost, je slaba volja, a ne. Tudi to se odraža potem, a ne, na mojih izdelkih. Mogoče tudi skozi barve, skozi oblike in tako naprej. In to je tudi prav, a ne, ker potem nastane ta raznolikost, tako kot je raznoliko tudi naše življenje. Ko pobarvam šalco, jo dam v peč, kjer se žge na 1000 stopinj. To je prvo žganje. In ko se peč ohladi, to je, rečemo, skupaj žganjem in hlajenjem traja kar dan, to se pravi 24 ur, vzamem šalco ven iz peči in jo glaziram. To pomeni, da jo pomakam v glazuro, ki šalci da lesk oziroma premaz, da postane bolj uporabna, ne, skratka, da jo lažje uporabljamo v gospodinstvu, da jo lahko peremo v pomivalnem stroju, v mojih izdelkih lahko tudi spečemo, a ne, stvari, tako da, no, na to damo to šalco še enkrat v peč, še enkrat, na 1200 stopinj, kar je že kamenina, to pomeni, da je temperatura žganja zelo visoka in glina postane že struktura kamna, ne.
zelo trdna, trpežna, a ne, in to je v bistvu med keramiko zelo cenjena pač vrsta, ker je kamenina zelo trdna, a ne. Ampak si predstavljam, da gre pri tem postopku lahko tudi kaj narobe. Kaj ste se iz svojih izkušenj naučili do zdaj, kar bi lahko koristilo tudi nekomu, ki se je šele začel ukvarjati s podobno, s podobnimi stvarmi kot vi? Ja, seveda. Velikokrat gre kaj narobe in velikokrat kaj poči. Velikokrat barve niso take, kot bi jih ti želel, a ne. Velikokrat se zgodi, ko pričakuješ in odpreš peč, ki je ohlajena, da boš videl tisto, kar si naredil in ugotoviš, da to sploh ni to, a ne, da pač barve še zdaleč niso take, kot si si predstavljal, a ne, ker določene barve zbledijo, nekatere celo se zgubijo, odvisno, a ne. Tako da, to je pač del procesa, del ustvarjanja in del, kako rasteš, a ne. Iz tega se tudi učiš, a ne. Tako da pri meni, jaz sem človek, ki ne obžalujem take stvari, hitro jih pospravim, nekam skrijem, da jih ne gledam in gremo naprej. Tako da, kar se tega tiče, pa res nimam nobenih takih, ko bi rekla, žalostnih občutkov. Ampak pač ugotovim, aha, ta barva moram pa drugič drugače, ali pa to mi je počlo zaradi tega in gremo naprej. Velikokrat pa poči, rečemo, krožnik, a ne, zaradi neenake debeline, a ne. Glina je v bistvu tudi zelo delikatna lahko, a ne. Tudi odvisno od vrste gline, a ne. Lahko so kakšni mehurčki v glini, a ne. Lahko so kakšne zareze, ki jih v bistvu prej sploh nisi opazil, pa se potem odprejo z peko. Tako da je, to je pač del dela z glino in keramiko, lončarstvu, je to čisto vsakdanje, no. In vas ta način dela uči tudi potrpežljivosti in ustrajnosti na nek način. Dobro, seboj ste v studio prinesli, naši poslušalci boste lahko videli skodelice tudi na naši spletni strani, to zagotovo. So res pisanih barv, vsi izdelki so živahni, no ne ravno vsi, ste rekli, da se na njih odražajo vaša čustva. Me pa zanima, kaj sporočate z motivi, predvsem pike in črte so pri vas v ospredju. Tako, v bistvu nekako moje vodilo od samega začetka do danes je modra barva. To je ta barva morja, neba, barva svobode. Veliko časa kot otrok sem preživela na Krasu in v Istri pri moji noni in nonotu in me je navdihnilo morje, navdihnila me je istrska zemlja, rožmarin, lavanda in vse te nianse nekako poskušam združevati v moji keramiki. Tudi po zimi, v bistvu, ko so tenki čisto drugačni v naravi, še vedno nekako v podzavesti jaz še vedno sanjam, meni še vedno diši morje, ne. In nekako ta tirkizna barva prevladuje čez celo leto. Lahko dodajam potem še kakšne druge. Črte zame v bistvu predstavljajo valove, a ne, življenje. Pike so pa pač igrivost, ki jo dodam, ki je v bistvu tak tudi moj karakter, vedno malo otročji, a ne. To nekako ostaja v meni in tega ne dam, no, tudi z leti se mi zdi, da se krepi, ne pa ugaša, ne. Tako da pike so ravno ta igra z življenjem.
0-1-512-10-00, dragi poslušalci, je telefonska številka, če bi želeli današnjo gostjo vprašati karkoli, kar se tiče obdelave gline in kako od gline priti potem do keramičnega izdelka. In ko smo že pri tem, kako skrbimo potem za vaš končni izdelek, naprimer, ali pa za katerikoli keramični izdelek, ki ga imamo doma? Zdaj tako, prvo je odvisno pač od žganja, ne? Moja keramika je pač žgana na zelo visoki temperaturi, glazure so primerne za gospodinstvo, za hrano, skratka lahko pomivamo v pomivalnem stroju, barve ostanejo take, kot so. Moramo biti pazljivi pač pri določenih detajlih, kot so ročajčki, a ne, ker niso pač večni, ampak šalčka je vseeno lepa tudi brez ročajčka, če odpade. Lahko pa tudi pač pečemo v tej keramiki. Čisto vsakdanja keramika za vsakdanjo uporabo, brez zadržkov in hranjenja za boljše trenutke. Ne? Torej je razlika v neki okrasni keramiki in v takšni, ki jo lahko uporabljamo v gospodinstvu? Seveda, to zagotovo. Ne? Okrasna keramika, tam ni tako pomembno, kakšna je stopinja žganja, kakšne so stopinje žganja, tako da vedno proizvajalec napiše oziroma pove, kakšna je uporaba oziroma kaj se sme, kaj se ne sme pač s keramiko. Ne? Kar je zagotovo dobro vedeti tudi, ko kakšno stvar kupimo. Oglasila pa se je poslušalka Nada. Nada, dobro jutro, dober dan, izvolite. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Jaz imam eno vprašanje. Jaz sem kupila dva modela za recimo glinena kot za peko štručke, taka sta malo valovita. Zakaj se mi vedno prime v ta model? Vedno se mi pač izdelek prime. Pa ko sem ga kupila, sem ga namočila, kot mi je bilo naročeno, v vodo. Nekajkrat sem ga že premazala z maslom in samega prežgala, no, v pečici, ko dam noter kruh, potičko, vedno se mi prime. Kaj je s tem narobe? Ali kaj bi mogla narediti? Najlepša hvala, gospa Nada, ja, za zanimivo vprašanje. Ja, gospa Nina Zupančič. Ja, na to vprašanje težko odgovorim, ker ne vidim izdelka pred sabo, ne vem, kakšna je to keramika. Načeloma jaz pri svoji keramiki nimam teh težav in se o primernem namazanju z maslom ne prime. Tako da jaz predvidevam, da je mogoče kaj v sami glazuri, ker z njo v bistvu ni nič narobe, ampak je mogoče bolj dovzetna za to maso, vlijemo. Tako, in se potem pač bolj prime. Jaz predlagam, da v teh posodah, ne vem, pa dejte jo na mizo, pa kakšno sadje noter, ali pa morda kakšne, se reši stvar s peki papirjem. Ali pa tako še lažje, ja. Dobro, gospa Nada, najlepša hvala še enkrat za vprašanje. Me pa zanima, kako, se mi zdi zanimivo, kako vi, Nina Zupančič, govorite o glini, ki je neživa stvar, tako kot da v vas ustvarja novo življenje, vas se navdihuje. Me zanima, kaj čutite, ko jo gnetete? Kako to vpliva na vas in morda bi znala vplivati še na koga drugega? Vsekakor, a ne, glina pomirja. Ne. Zdaj, če človek je jezen, slabe volje, je boljše, da se ukvarja z glino kot človekom. A ne. Tako da že z tega zornega kota obožujem glino. Ker v današnjem času je veliko preizkušen, veliko pač trenutkov, ko nismo čist ravno nekako v enem miru sami sabo. In takrat se odpravim v delavnico, odprem glino
in misli grejo drugam, pomirim se, začnem razmišljati pozitivno, tako da iz delavnice običajno pridem čisto druge volje. To je približno tako, ko gremo na dolg sprehod ali pa teč, ne, ko pridemo nazaj, imamo več energije, zmoremo narediti stvari, ki jih prej nismo. Tako da, da eno življenje, je pa tudi res, ne, da delam tisto, kar si želim. Ne. Glina pač je moje delo, ni samo moj hobi. In da hobi postane tvoje resnično delo, mislim, da je to v današnjih časih največ, kar lahko dosežeš v življenju. Ne. V tem smislu, da v svojem delu uživaš, da zjutraj komaj čakaš, kdaj boš lahko spet se usedel za vrteno ali pa barvo. Ne. Jaz sem celo leto na dopustu pravzaprav. Ne. Čeprav ni vse rožnato, tako kot ni rožnato v nobenem poklicu, je pa res, da je, da je moj poklic res zelo, zelo sproščujoč in tak prijeten. Prijeten. In morda ga priporočate, ne ravno poklic, ampak kot hobi, da se ga loti tudi kakšen otrok, ki ima še posebej preveč energije. Bi svetovali to staršem, naj ga usmerijo v kakšno takšno dejavnost? Absolutno. Jaz sem ravno imela zdaj, mislim, lepo izkušnjo na naši osnovni šoli. Kateri? Alojzija Šuštarja. Uh-huh. Kjer je ravnateljca, gospa Nuša, opazila pač moje delo in me povabila k sodelovanju oziroma k eni delavnici v adventnem času, kjer smo z mamam pripravile, naredile krasne krožnike, ki smo jih potem prodajali na adventnem sejmu. Krožniki so bili razprodani, mame zadovoljne, srečne, gospa ravnateljca tudi zelo zadovoljna in kar ima strašen čut za to umetnost oziroma za ta ročna dela in poskuša to upeljati tudi v šolo samo, seveda v še večji obliki, kot je do sedaj, me je povabila, če bi mogoče skupaj naredili še kakšno delavnico za otroke. In smo res za prvi in drugi razred, skupaj z učitelji, ki so krasno sodelovali, pripravili izdelke za materinski dan. Prvi razred je delal šalce, drugi razred krožnike, izdelki so bili krasni, otroci so neizmerno uživali. In vsi skupaj smo ugotovili v bistvu, da najbolj nemirni otroci, s katerimi imajo učitelji običajno največ težav, so tukaj postali res čisto drugi otroci. Uživali so v delu, pozabili so na neumnosti, sedeli celo uro, pomagali pospravljati in komaj čakali, kdaj bojo videli izdelek, ki so ga pač pripravili. Tako da, absolutno se mi zdi v dobi teh telefonov, računalnikov, igrc, glina, krasen izhod vasilja, ne? Uh-huh. Kar je res potreben v današnjem času. Pa tudi motorične sposobnosti se utrjujejo oziroma razvijajo. Gre za neke detajle, ki jih... Absolutno. Otroci so morali šalco v bistvu po skici izrezati iz papirja. Potem so mogli to lepiti skupaj, glino, a ne? In potem dodajati tudi ročaj in tudi pobarvali so. Ne? Tako da je zelo veliko motorične dejavnosti pri sami glini. Kateremkoli izdelku, a ne? Ni pomembno. Torej, se tudi misli zaposlijo in roke obenem. Seveda, seveda. Roke, predvsem je pa pomembno, da se zaposlijo misli, a ne?
Kako pa se te misli drugače zaposlijo glede na izdelek, ki ga delate? Vi ustvarjate tudi nekaj nakita, ste omenili, ko so se pogovarjali, to je bolj za dušo, ampak kako se naprimer različne motorične sposobnosti razvijajo oziroma nadgradijo glede na izdelek, ki ga izdelujete? Ja, tudi za to v bistvu, za vse te pike, za vse te črte je bilo potrebno veliko časa. Ne? Ta črta ali pa pika ni izgledala na mojem začetku tako, kot izgleda sedaj, ne? Ali pa črta. Ne? V bistvu je potrebno ugotoviti skozi čas točno, kako, koliko je glina posušena. A ne? Lahko je preveč. Če je glina preveč posušena, se barva lomi na glini, a ne, ko delamo črto. Če je glina premalo posušena, črta nastane predebela oziroma ne taka, kot si jo želimo. Tako da vsaka stvar, a ne, motorična, vse, kar se dela z rokami, potrebuje pač izkušnje in tudi tiste izdelke, ki grejo v smeti, a ne, oziroma ponavadi jih vzamejo moji zvesti ljubitelji, kot so moj oče in moja tašča, ne, ona dva sta... Še posebej obožujeta unikate, bomo rekli. Tako, obožujeta unikate, ampak sta tudi taka človeka, da nekak vidim, zelo čutite, no, to, kar delam. No. In vaši izdelki, ja, so pisani, raznobarni in bi si upala skoraj da trditi, da dva nista enaka. Pa bi sprejeli naročilo, ki bi, na primer, od vas zahtevalo 5 povsem enakih skodelic? Sprejela verjetno bi, to je najmanjši problem, za 5 skodelic to še naredim, da bi pa mogla jaz delati, ne vem, serijo 50 šalc enakih, to pa zagotovo ne bi sprejela, ker preprosto to, kar delam, nekako tudi sam moj brand, da ne, ne gledam skozi oči, skozi finančne oči, no, tako bom rekla, ali pa še vedno je v meni tis hobi, a ne, za te ostale stvari skrbi moj mož Aleš, ki pač brez njega bi težko karkoli od tega nastalo, ker tudi ta plat je potrebna, ampak ja, jaz delam to z dušo in delam z pač eno tako energijo, kjer pač moja pomankljivost je ta, da ne morem toliko enakih stvari narediti. Torej, če sem vas prav razumela, pesnike navdihujejo muze, vas pa mož? Mož, ja, seveda. Brez njega pač te poti ne bi bilo. Oziroma ne bi bila verjetno taka, kot je zdaj. On je tisti, ki me poriva, ko se zgubim v tem oceanu vseh mojih želja, mojih idej. On potem zasidra nekje našo barko, pa reče, Nina, zdaj pa to tako, a ne? Dobro, morda ob koncu še Nina Zupančič, kje vas tudi kot Ninko poslušalci lahko najdejo? Moji izdelki pač iščejo svoj doma, ne, tam nekje, seveda, ob morju. Tam so najrajši. Zato večinoma prodajam pač po galerijah ob morju od Dubrovnika, Zadra, Šibenika, Splita do Rovinja. Tudi pri nas v Ljubljani se dobijo drugače pri meni doma. Dobrodošli, a ne, tako da... Pobrskajo pa na spletni strani. Pobrskajo pa na Instagramu oziroma Facebooku, spletne strani žal še nimam, z enega samega razloga, ker je preveč raznolikosti. In bi težko zaobjeli vse. In bi težko dala čisto vse gor. Dobro, Nina Zupančič, Ninka, najlepša hvala, da ste bili gostje v današnji svetovalnici. Mi vam želimo še veliko ustvarjalnega navdiha in unikatnosti še naprej. Hvala, Maja, za povabilo. Dragi poslušalci, oddajo sem pripravila Maja Morela. Svetovalnica. LL Viva.
specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Vivar.